V sklopu tedna knjige je svoje zadnje delo kratkih zgodb Polni koledarji, prazni dnevi predstavil vsestranski Miha Mazzini. Knjiga je lani izšla pri založbi Goga in je doživela lep sprejem tako med bralci kot kritiki. Gre za, mislim, za ljudi, ki delajo v raznih korporacijah in firmah in iščejo tam nek smisel obstoja in življenja, ne, s čimer se konec koncev vsi ukvarjamo. Ne. Ker večina slovenske literature v glavnem se ukvarja, moram reči, s pijančevanjem. No. Moja prejšnja knjiga kratkih zgodb pri Gogi se je ukvarjala tako bolj z intimnimi zadevami, ampak ta zadnja se pa ukvarja s svetom, kakšen je pa, zakaj takšen, kad je pa tako. Tako da, in še nekaj sem proval, pri čemer Slovenci nismo najbolj nekako sproščeni, in to je humor. No, ti nekaj, upam, da je duhovitih zgodb. Saj ljudje pravijo, da so se tudi nasmejali, kar je fajn. Slovenci slovimo po specifičnem smislu za humor, saj pregovorno ne radi slišimo šale na svoj račun. Rabaš v bistvu neko osnovno samozavest za to, da se lahko nasmehneš tudi sam v sebi. In več, kot se nasmehneš sam v sebi, več boš imel samozavesti. Kaj torej potrebujemo, da bodo naši dnevi spet bolj izpolnjeni? Zdaj pogledajte, Hollywood vam priporoča za izpolnitev dneva ljubezen. Ne? In tudi to je zelo moderno. Ne? Ampak v resnici, zakaj vam priporočajo ljubezen? Ne? Zato, ker vam ne morajo ponuditi smiselnega dela. Ne? In to je najtežji dobiti, ne? Smiselno delo. Ne? In ker je večina ljudi ostala brez smiselnega dela in prelaga neke fascikle levo in desno, ne, so zmeraj bolj obupani in zmeraj bolj prazni, seveda. In rabijo nek, ljudje smo tako narejeni, da rabimo smisel. Mazzini je v prvi roman Drobtinice, ki je šel leta 1986, je bil razglašen za slovenski roman leta. To je absolutno pritisk. Ne. Jaz mislim, da sem posle jaz napisal drugi roman, sem ga pustil malo ležati in ugotovil, da ni zadost dober in sem ga zbrisal. Ne. In v teku tega je seveda minil to gled, da sem potem se lahko lotil jovo na novo. No. Tako da je pritisk, ja, ampak po drugi strani je pa ena stvar, ki pa treba povedati, da jo pa tudi Slovenci zelo slabo prenesemo in to je možnost, da naredimo napako, no, ali pa kaj tazga. Ne. V principu gre za to, da nač, tudi če se človek napiše slab roman, pa če ga pobriše za sabo, bo pa naslednji bolj. Ne. Tako da, to je, mislim, seveda rabiš talent za ustvarjanje, ampak rabiš tudi zelo veliko treninga. Naš sogovornik je tudi avtor večjega števila filmskih scenarijev. Pisanje scenarija v bistvu morate poznati čist tehnično, kako nastaja film, zato da napišete traparik, se jih ne da posneti. Ne. In v Sloveniji konkretno se morate zavedati, da je denar za film denar je zelo mal. Ne. Kar pomeni, da bodo osebe pač več govorile kot delale, ne, ker je to cenej za posneta. Ne. In to zato pomeni, da mora biti scenarij toliko boljš, ne? Ker če ljudje samo govorijo in se ne streljajo in tepejo, potem mora biti zelo dobri dialogi in te dela scenarist. Kar pa pomeni, da scenarij v principu je veliko bolj logika in disciplina, da se zgodba pomakne od A do B. Ne? Roman lahko tudi malo zavije levo in desno in je še zmeram dober roman. Ne? Nedavno je Mazzini izdal tudi knjigo Rojeni za zgodbe, ki je nekaj povsem drugega kot Polni koledarji, prazni dnevi. Rojeni za zgodbe je pa nekaj, s čimer sem se pa resno ukvarjal vsaj na 4 leta in to je z raziskovanjem, kako delajo pisateljski možgani. Kar pomeni, da sem kar preležal nekaj v raznih skenerih in delal razne poskuse tudi na sebi, kar se tega tiče. In to je v bistvu za vse, ki jih zanima, sicer res so v pisateljskih možganih, ampak v principu so to o tem, kako nastajajo ideje in navdihi in kako delajo naši možgani, da potem producirajo neko idejo. Se pravi, to je v bistvu knjiga o ustvarjalnosti in kako jo spodbujati. Golo naštevanje vseh nagrad, ki jih je Mazzini že prejel za svoja dela, bi bilo precej dolgočasno početje. Ali je med njimi kakšna, ki mu še posebej veliko pomeni? V principu ne, moram reči, da ne. Zato, ker nagrade zmeram, mislim, nagrade so seveda fajn. Ne. Najbolj fajn so seveda finančne nagrade, to je meni jasno. Ne. Ampak po drugi strani sem pa že toliko star, da jaz pri sebi točno vem, kaj sem dobro naredil, kaj sem odličen naredil, kaj sem pa malo manj dobro naredil. No. Napisal. Ne. Tako da nagrade so zmeraj fajn, kadar so, ampak v principu, mislim, bolj si mlad, večjo potrditev so ti, kar je tudi normalno. Ne. Pogovor z Mazzinijem je vodila prav tako priznana slovenska pisateljica Desa Mok.